na ta oder stopila Tina Pezdilec. Ja. Tina je stara 13 let in si želi biti učiteljica petja. Ja, tako z glasbo se dejansko ukvarja že odkar se je rodila in tudi njena družina je popolnoma glasbena. Ne? Babica, sestra, brat, oče in stric, vsi so muzikanti. Ha, to glasbeniko na kupu, ej, oni pa jo potušam in ful kurva. Ampak sigurno živijo pa v harmoniji. Ja, oni se nikoli kregajo, oni imajo samo jezne karaoke. Ja, tudi njihov pes obvlada pasjo piščalko. Tako, no, ker poglejmo si Tino Pezdilec. Tako majhno, deklece, prestrašeno, skromno. Jaz sem bila že v vlogi mame, me je bilo že strah, ne? Ali bo ona zdaj to odfurala, ali bo to ona stala pirato in potem... In se zapoje. Ampak ne zapoje, tako zapoje. Res zapoje. Wow, ful me galna, presenetla. Nor talent. Ko sem zaživela stoječe ovacije, sem se počutila kot v pravljici. Ti si edina princeska, ki jo poznam v živo in s tabo se bom še hvalil doma. Bravo! Bravo! In za srečen konec pravljice še četrtija, imaš štirija in greš na naslednji krog. Bravo! Bravo, Ata! Bravo, Ata! Na moji poti me je spremljal pač moj ate. Vrhunsko. Mislim, da na vseh nastopih do zdaj mi je stal ob strani. Najprej on podporil mojo idejo, da bi se dejansko podpisala za Slovenija ima talent. In pol me je pač vozil na vse te predpriprave in vaje in vedno je bil pač tam, ko sem ga rabila. Moja pevska pot se je začela, ko sem bila pač res še ful majhna. Moja babica je vedno pri maši pela in moj stric je ljudski godec. Pač doma na kakih družinskih srečenjih, pa to smo včasih zapeli kako pesem skup. Nekatere pesmi znam še zdaj na pamet in pač res glasba je velik do mojega življenja. Mene ti ne všeč v teh pravličnih vlogah, v teh princeskah. Jaz bi si želela, da kar nadaljuje, ne? Kaj pa, če Tina pride s kakšnim odraslim komadom? Na polfinalnem odru bi rada pokazala, da nisem samo princeska, ampak si zaradi svojega glasa zaslužim tudi naziv kraljične. Ja, kraljična Tina nama je pred nastopom zaupala, da se v življenju boji samo dveh stvari. Žuželjk in višine. No, za žuželjke bo poskrbela midva. O ja, z višinami pa bo zdaj suvereno opravila kar sama. Dame in gospodje, z nami je... Tina Pezdilec! Čuj, kako...
sok, meni so šipce v očalih vibrirale. Ej, kar spet lo, sredino, tako. Pa mi pa se kar obrnemo seveda na pevsko mojstrico Marjetko. Tina, pa ti si stara 13 let! 13 let! Zavedate, 13 let, to ni nač, to si se, kje si se rodila? Sva danza in tako poješ. Jaz sem pri tvojih letih verjetno pela Kekčevo pesem, ti pa poješ eno tako noro pesem, ki je zahtevna od nižin do popa, do opere, do vsega. Pa kako ti nastopaš? Pa ti si na odru doma. Tvoje, mislim, ne si zdi, gde mi sva bi se ne počutiš tog domačega, kar na temu našemu odru. Kaj pa ta nasmeh? Permanentno nasmeh, gledo. Ja. Uživa. Jaz sem, res, naj se to ne sliši, ne vem kako, jaz sem toliko ponosna, da v Sloveniji, na Sloveniji ima talent, odkrijemo take talente, kot si ti, res prav, srce mi igra, pravo. Branko! Tina, ti prihajaš iz Bele krajine, torej si iz Žuga in ti si naš cvet Žuga. Ti si tako lepo odpiral te naše oddaje iz audicije v polfinale in komaj čakam, koliko se boš odprla v finalu, ker sem prepričan, da boš prišla v finale. In ne samo mi štirje tukaj smo ponosni za te, sem prepričan, da Lenka Gotar, ki te zdaj posluša, je še bolj ponosna na te, pa vsi tvoji doma, oče, pa vsi tisti, ki so te podpirali, krasna si. Hvala. To je fenomenalno. No, Ana, tvoj obraz smo tudi kar že... Jaz sem bila čist ganjena, jaz sem bila res izredno ganjena. To je bil tak nastop, ko reinkarnacija kakve operne dive. To je bilo neverjetno, kakšen glas in tudi kakšen celoten nastop pride iz tega otroškega telesa. Mislim, kako tek vaše odar in kako je bilo to lepo slišati, kako je bilo vse pravilno. To je bilo vse tako lepo pravilno, noro. A punci mutirajo? Punci mutirajo? Mene panika hvata, koga se bodo... A punce ne mutirajo, Branko, ti si bolj specialista. Za mutante. Kot smo vsi že povedali, 13 let stara punca, ki ne samo, da zgleda, kot da je doma na odru. Ti znaš komunicirati tudi s kamerami. Ti si naredila to točko, kot da je to tvoja skladba. Jaz sem pripričan, da je profesorica magistra Lenka Gotar ponosna na tole izvedbo. Mogoče bi lahko rekel, da je bila najmanj tako dobra, če ne boljša, kot izvedba na samem presvitlem Eurosongu. Bravo, jaz bom doma zaklenil televizijo Omaro, ker ne sme nobena od mojih cimer videti te male princeske, ker bom moral te pelati domov. Bravo! Hvala! Tina, kjera nota je bila to na konc? Kaj bi to visoki C ali... Ne znam, mislim, da je bil nek B3 mogoče. Ja, B3 so te veš. Tipo C, ali? Finalne gre lahko še više, ne? Svada. Da. 13 let, kaj je to, 8. razred? Da. Kjero srednjo šolo hočeš jeti? Ja bi šla na konzervatorij za balet, za glasbo in balet v Ljubljano. Aha, tam znaš kaj, Ano tu srečaš, pa to ti pogledaj. Kaj predava to, da se ne znam. Kaj bi pa rada res postala, ko boš odrasla? Učiteljica glasbe. Učiteljica glasbe. To je kaj Marjetka vse napal. Kaj če bi bila pevka? Halo, pa če bi bila pevka, ja. Vse boje. Ja, boje, ne. Bravo. Aba kje je še to 13. Bravo. Bravo. Tina s svojim glasom seže v najviše višave, vi pa jo lahko še više prav do finala pošljete z vašimi glasovi. Pošljite SIT 4 na 6446. Tako, to je bila Tina Pezdilec.